V naši državi, ki je po ustavi socialna država, kar pomeni, da mora država skrbeti tudi za starejše. Mi že leta in leta sprejemamo posebne programe na ravni države in tudi na lokalni ravni izboljšanja kvalitete življenja starejših. Za kvaliteto življenja ni pomemben zgolj denar. Skrb za človeka, za njegovo dobro počutje, za njegovo zdravje, predvsem pa za druženje. In na tem področju pomembno vlogo odigravajo prav nevladne organizacije. V okviru, bom rekla, naših društev upokojencev, ki jih imamo v Sloveniji, preko 500, imamo poseben program že nekaj let Starejši za starejše. Torej, predvsem starejši sami želimo z raznimi aktivnostmi pomagati svojim kolegom. Družba preko svojih vladnih in drugih služb tega ne zmore v celoti opraviti učinkovito in kakovostno. Vsi starejši se predvsem soočajo s tem, kako čim bolj učinkovito priditi pravočasno, bom rekla, in seveda dostopno do zdravstvenih storitev. Druga seveda problematika, povedala sem vam, da že več kot 26% celotnega prebivalstva je tistih, ki prejemajo pokojnine in seveda moramo tudi skrbeti za dostojno preživetje starejše populacije in ne nazadnje potrebujemo takšne bivalne, bom rekla, pogoje, da bi ljudje, ko so starejši, se lahko, bom rekla, preselili ali odselili v stanovanja, ki bi bila bolj primerna za njih. Mediji vsekakor posvečajo pozornost tudi temam, ki so pomembne za starejše. Po moji oceni pa bi lahko storili še več. Še zlasti televizija bi lahko v svoj program bolj kot doslej uvrščala različne teme, ki zadevajo življenje starejših, zlasti sodelovanje in to dobro sodelovanje vseh generacij neke družbe. Imam seveda družino, sina, imam pa dve vnučki, ki sta že na fakulteti, po izobrazbi sem univerzitetna diplomirana pravnica, moj mož tudi. Vse življenje pa sem pravzaprav aktivno delala širše gledano na področju socialnega varstva, bodi si v parlamentu, bodi si v upravnih organih in na zadnje tudi na sodišču. Hkrati pa seveda tudi v politiki. Bila sem podžupan naše lepe prestolnice Ljubljane. Moja preokupacija predvsem v okviru naših upokojenskih organizacij, kajti naša društva so tako aktivna in starejši ljudje v, bom rekla, vseh okoljih, kjer pač delujem, potrebujejo pomoč, pa čeprav mu da samo en klepet. Prijetni klepet ob kavici, ob čaju in na ta način polepšam dan sebi, polepšam njim in zato sem se tudi vključila v to gibanje za, bom rekla, podporo starejšim v deželah v razvoju. Sem se z veseljem vključila, ko me je filantropija povabila. Vem, da je to en evropski projekt z veseljem in tudi v okviru našega festivala za tretje življenjsko obdobje, ki ga imamo vsako leto v našem velikem kulturnem hramu, Cankarjevem domu, seveda tudi, bom rekla, imamo možnost predstaviti to našo gibanje in podporo. In prepričana sem, da bomo na ta način tudi mi starejši bolj spoznali življenje starejših v deželah v razvoju in hkrati preko našega glasu in naših predstavnikov v Evropski uniji poskušali pomagati tako, da se bodo države zavedale, da sredstva, ki jih namenjajo deželam v razvoju, namenjajo en del tudi v skrbi za starejše. Ne moremo biti srečni, če ugotavljamo, da naši vrstniki v drugih državah niso.
Ja, moram reči, da sem zelo z veseljem si ogledala video posnetke, ki smo jih lahko videli. Moram povedati, da v Afriki nisem bila. Že na mnogih kontinentih, ampak v Afriki ne in nisem imela prave predstave. Bila sem zelo, zelo pozitivno presenečena, ko sem te posnetke gledala. Še zlasti me je zelo, zelo, bom rekla, pritegnila gospa Rispa, ker sem videla, da so tudi tam borke za dobro, bom rekla, življenje starejših in da se zavedajo, da morajo biti borke, sicer se življenje ne bo premaknilo tudi za starejšene. In seveda bi bila vesela, če bi imela še možnost več, bom rekla, takih posnetkov videti in upam, da nam bo to sodelovanje v okviru tega gibanja in evropskega projekta to tudi omogočilo. Tudi Slovenija ima nekaj, in to sedaj 8 poslancev v Evropskem parlamentu. In pozvala bi slovenske poslanke in poslance, da postanejo podporniki starejših ljudi vsega sveta in da poskrbijo, da bodo starejši enakovredno vključeni v posodobljene evropske razvojne politike. Kajti le na ta način, če bomo na vsem planetu vsi srečni, bom srečna tudi sama.